Dobro. Vaši sogorci. Poznamo se že. Zdaj se mi treba predstavljati. Zdaj smo se, da odpravimo tridnevno osnovno usposabljanje. Sicer bo to usposabljanje, kot verjetno že veste, zgledalo v vendar bo, verjemte mi, zelo naporna za vsakega posameznika. Ti vre. Lede. Kaj si moti? Te naša kuhne na kolesi. Luka, tole tudi večjo, ne? A? Luka, tudi večjo. Ja, Luka, tam se pravim, to ti se želo biti pod 50 stopinj. Thank you.
Nahajamo se vzhodno nad vasjo Velika Lašna. Tale najbolj izrazita vzhodnina, tale vzhodno nas je Velin, to je kota 809 na karti. Cesta tle spodaj povezuje Veliko Lašno in Preserje, pa ta komunikacija Črnega Grabna, Domžale, Trojane. Povelje za protidesantno borbo. Kovati desant močnejše izrazantske skupine velikosti verjetno nekje okrog voda v rejonu Velike Lašne, potem Preserje in Velin. In sicer za nalogo izvedovanja, predvsem po komunikaciji, čakujemo v zgodnih jutranjih urah, nekako med 5. in 7. uro, oziroma 6. in 7. uro. Naloga bataljona iz rajona razmestitve oziroma prenočevanja izvršiti pohod in biti v pripravljenosti za protidesantno borbo v širšem rajonu Velike Lašne, Velinka. Predvsem nalogo odkriti in uničiti zračne desantne sile v omenjenem rajonu, potem kontrolirati območje vzdolž komunikacije Trojane oziroma Vransko Tuhin in pa Trojane Domžale. Podatki o sosedih. Po izvršenem pohodu iz rajonov razmestitve v sodelovanju z ostalimi enotami z oporo na ostale subjekte splošne ljudske obrambe in družbene samozaščite ter na ugodne topografske objekte organizirati protodesantno borbo z glavnimi silami v rajonu Velike Lašna Velink in z pomožnimi silami v rajonu Velink Preserje. Za nalogo izvršiti polkrožno blokado zračno-desantnega prostora, blokirati desant, razsekati in ga uničiti. To je jutri ob 6.00. Komandno mesto v rajonu Vikendov, konkretno Gledova. Prva četa. Izvrši pohod iz rajona Prečevanje, to je Preserje, in posede rajon Sedlo po obronku torej, tega gozda, komandir, vidiš. Potem za to zadnjo hišo, oziroma mimo tega Vikenda, in do tega kozovca, ki se zadnji vidi tam nad Nivo, vidiš. Po globini vrh tistega hriba preko te bele hiše zadnje. Z nalogo, da uniči desantne sile v smeri proti Kozovcu, torej vzdolž komunikacije, torej južno od vasi, Velika Lašna, oziroma onemogoči plavemu, da se prebije v smeri Velika Lašna in da uniči desantne sile na smeri preko tega grebena komunikacije v smeri proti tem Kozovcem, oziroma da jim prepreči prodor proti vasi Potoku oziroma proti komunikaciji v Tuhinjsko dolino. Tretja četa predstavlja bataljonsko rezervo in poseda rajon od trigonometra 809 proti jugovzhodu, to se pravi za temi Vikendi. Pod za ognjeno podporo. Oddelek minometov sestavlja bataljonsko ognjeno skupino, ki je locirana 100 metrov vzhodno od trigonometra 809. Rejstrovanja. Protidesantne ovire postaviti na liniji možno do tega drevesa, prvega drevesa priliva. Torej, za tem tanovom kozovcem, ki ga šele. Poveljniško mesto bo v rejonu Vikendov. Signali, zelena raketa bo pomenila začetek protidesantne borbe.